spoštovane gospe in gospodje, predvsem lepo in prijazno pozdravljeni vsi, ki že dolga leta skrbite za to, da se spomin na generala Maistra ohranja, pa čeprav ga vsa leta v preteklosti nismo enako slavili in častili, kot ga slavimo sedaj. Zato najprej iskrene čestitke ob državnem prazniku vsem, ki ste člani, simpatizerji, sodelavci, društva General Maister tukaj v Ljubljani in pa zveze društev generala Maistra, torej vseh društev, ki na različnih mestih Slovenije skrbite za to, da se spomin na generala Maistra ohranja. Lep pozdrav in iskrene čestitke tudi vam, spoštovani gospod podžupan Čerin, in sicer zato, ker skrbite za to, da naša lepa Ljubljana oziroma najlepše mesto na svetu skrbi za to, da se spomin na generala Maistra ohranja kar ob dveh spomenikih. In sicer ob tem tukaj, pa ob tistem, ki ga imamo pred Ministrstvom za obrambo. No in prav zato, ker je general Maister na en poseben način vpisan v zgodovino nastanka Slovenske vojske, je tudi prav, spoštovane gospe in gospodje, da vam povemo, da v Slovenski vojski in na Ministrstvu za obrambo ohranjamo ne samo spomin na generala Maistra in ne skrbimo samo za njegov spomenik pred našo hišo, ampak zelo trdno verjamemo tudi v vrednote in cilje, ki si jih je Rudolf Maister Vojanov postavil pred mnogimi leti, pred skoraj stoletjem. Namreč njegov boj, njegov pogled v prihodnost, njegova vizija je nastala kot odgovor ne samo njegovega vojaškega uma, ampak tudi njegovega domoljubnega srca. Zato lahko rečemo, da je to, kar nam pušča naš Rudolf Maister v zapuščino, zavedanje, da se domovino vedno brani z razumom in srcem. To bi bilo tisto, kar bi želeli, da je sestavni del domovinskosti in domoljubnosti naših vojakov in vojakin Slovenske vojske. Bi pa želeli in bi bili zelo hvaležni, če bi mi vsi skupaj, zlasti pa vsi tisti, ki skrbite v naši družbi za izobraževanje mladih ljudi, to sporočilo o pomenu srca in razuma za domoljubje, za boj za domovino, prenesli mladim ljudem, ki jih imate v svojih učilnicah, v svojih razredih. Naj zato tu danes izrazim posebno hvaležnost dvema ljubljanskima šolama. Ena je šola, ki je bila že omenjena, in sicer administrativno-upravna srednja šola v Ljubljani. In lep pozdrav vsem, ki ste v imenu te šole danes z nami. Predvsem zato, ker je to še vedno edina šola, srednja šola v Sloveniji, ki ima med svojimi predmeti tudi domovinski pouk. Jaz upam, da se bo zgled iz vaše šole, spoštovani ravnatelj Vodeb, prenesel tudi na druge šole, ne samo v Ljubljani, ampak po celi Sloveniji. Ne samo zaradi Rudolfa Maistra, ampak zaradi vsega, kar moramo mi vsi skupaj prenesti in povedati mladim ljudem o tej domovini, ki jo je treba znati braniti in jo je treba znati ljubiti. Naj ob vas posebej izpostavim tudi naše mlade pevce in pevke danes tu, ki prihajajo iz osnovne šole na Viču. In vesela sem, da je spoštovana ravnateljica, gospa Veharjeva, tudi z nami in posebna zahvala vam gre, zato ker med svojimi mladimi na osnovni šoli na Viču skrbite za to, da se prenašajo domoljubne vrednote, da vaši otroci neštetokrat sodelujejo v različnih razpisih in da tudi vi pravzaprav vodite in uspodbujate različna tekmovanja iz izražanja mladih ljudi, ko gre za njihov domoljubni pogled na svet. Zato meni strah, da ne bomo zmogli zavarovati tistega, gospod Štakol, za kar ste bili vi mogoče malce zaskrbljeni. Zmogli bomo varovati svojo domovino, ker vemo, da je zrasla v težkih razmerah konca Prve svetovne vojne, ko je naš Rudolf Maister s svojimi borci sicer postavil mejo na severu. In ta meja na severu naše države je pripomogla k temu, da smo ohranili Maribor in še veliko zaledja Maribora v svoji državi.
Toda istočasno je zaradi neenotnosti v politiki prišlo do situacije, ko je leta 1919 moral zapustiti ozemlje, velik del ozemlja, tako imenovano cono A, v kateri je potekal koroški plebiscit. In veliko ljudi in veliko prostora smo Slovenci takrat izgubili. In preveč je bilo tistih, ki so v drugi svetovni vojni pustili svoje življenje za to domovino. In preveč je bilo tistih, ki so leta 90 in 91 verjeli v to domovino, v te ljudi, v Slovence, v našo državo, da bi jo kar tako prepustili na ključem v prihodnosti. Gospe in gospodje, zaradi naših vojakov in vojakin, zaradi teh mladih ljudi, ki so danes z nami in v srcu imajo svojo domovino, ne damo je. Bodimo skupaj.